Pozdravljeni. To se včasih začne tako. Zjutraj se tuširaš v kopalnici in naenkrat začutiš pod prsti bulico. Potem se vse zvrsti zelo hitro, greš zdravniku, te pošiljajo na preiskave, te zbadajo, te kri jemljejo, te slikajo. Čez par dni sediš v ordinaciji nasproti zdravniku in slišiš tiste grozne besede. Gospa, veste, to bo pa treba ven dati, ker je maligno. In potem v roku 3 do 5 mesecev se ti svet popolnoma sesuje. Najprej se ti sesuje, ko je treba enostavno vse plane prestaviti. Vse, kar je prej bilo pomembno, naenkrat postane popolnoma nepomembno. Jaz se spomnim, da sem se kregala z zdravnikom v ordinaciji, z beležko v roki, ko sva se pogajala, kdaj me bo operiral. 2 meseca po operaciji se mi je smešal, pa je rekel, aha, vi ste tista gospa z beležko, a ste se kaj naučila? Ja, sem. Vse to, kar te preplavi, strah pred smrtjo, strah pred bolečino, strah pred tem, kaj bojo počeli s tabo, obupen občutek, da si zdaj kos mesa, ki ga tam na preiskavah obračajo okoli, negotovost, ki se vsi vemo, da bomo enkrat umrli. Ampak ne še zdaj. Pa ne jaz. Doma imaš otroke, moža, ki je ves iz sebe, ne ve, a ti še sploh lahko kaj reče. Mogoče najbolj že ostane kar v službi. Otroci, tem se ne govori, mogoče rabijo svoj način, kako odreagirajo, in ti načini niso vedno v redu. Zveš, da so bili aretirani, pridejo domov pijani, mladostniki, v šoli padajo ocene, da mali začnejo lulati v posteljo nazaj. Vse tisto, kar je bil moje življenje do zdaj, se razsuje. Potem greš na operacijo in tja greš zdrav. Tista bulica kot grah velika, ni kakšna posebna rana. Od tam greš z veliko rano, z invalidnostjo, brez dojke, z nečem, kar je treba šele razumeti. Potem pa ponavadi obsevanje, kemoterapija, strah, bruhanje in doma se ti vse sesuva. V službi so prestrašeni, ne vejo, kaj bi rekli. Najprej previdno vprašajo tako, kako pa je, a se ga lahko sploh kaj pokliče. Če prideš, ti dajo vedeti, da mogoče bi bilo bolj, da najprej ozdraviš. In sam sebe, ko pogledaš v gledalu, ne prepoznaš več. Kje je zdaj tle dobra novica? Malo bolj se je treba potruditi, da jo najdeš. Ampak glejte, pred še mogoče 5, 10 leti, je bilo to to. Potem si se moral samo še pripraviti, 5 mesecev, 5 let. Vse ni taka razlika. Danes je pa to čisto drugače. Danes je rak postal kronična bolezen. V Sloveniji živi 90.000 ljudi, ki so preboleli raka. Eden od 6 ljudi bo v življenju se s tem srečal. 1, 2,
3, 4, 5, 6. To je zelo konkretno, to je zelo tukaj. Nobena starost ni varna. Ne? Vse sem še mlad, to se meni ne more zgoditi. Zbolevajo otroci, zbolevajo mladi. Rak je skupek nekaj tavžnih bolezni in vse mečemo v isti koš. Pri nekaterih rakih, če se najdejo pravočasno, je ozdravljenje 98%. Če ga najdeš pravočasno. In treba je začeti govoriti o tem, kakšno je življenje po raku. Zato, ker ko ni več samo preživeti edini cilj, potem si star mogoče 40 let in pred tabo je še celo življenje, ki ne bo nikoli več tako kot prej. Bo drugačno. Presenetljivo je, da veliko krat slišim, da je boljše. Zakaj je boljše? Ker se ne slepiš. Ker znaš ceniti lepo nedeljsko jutro, ker znaš ceniti mir, ki ga v krogu družine uživaš, ker se ne ženeš za stvarmi, ki se te izmikajo vedno bolj kot za njimi bežiš, kot je recimo uspeh, pa denar, pa neke druge stvari. Ampak zakaj rabimo te bolezni? In zakaj rabimo pravzaprav smrt? Zato, da se naučimo, kakšna je vrednost življenja. Ker če bi bilo neskončno in ker če bi bilo samo po sebi umevno, potem bi bilo vse eno. Tako pa ni vse eno. V Sloveniji je 3000 ne samo žensk, vključenih v Društvo Evropa Dona, Slovensko združenje za borbo proti raku dojk. Pa to ni edino društvo, ki se združuje paciente, ki smo preboleli raka. V Evropi so taka združenja, kot je Evropa Dona, so evropska združenja. Jaz sem sodelovala 6 let kot v odboru, v vodstvu ene take Evropa Dona evropske organizacije in smo imeli 45 držav Evrope geografsko, ki spada pod WHO, pod Evropo. Smo imeli kot članice. In smo se naučili presenetljive stvari. Tu gre samo za raka dojke, ampak naučili smo se, da ni vseeno, a živiš v Sloveniji, ali na Švedskem, ali mogoče v Latviji, ko zboliš za rakom dojke. In da so razlike presenetljivih 35% preživetja. To je grozno. To ne more tako biti. In če dobro pogledaš, razlike so mogoče že v tem, a si iz Ljubljane, ali si iz mogoče malo bolj kmečkega področja izven Ljubljane, ko je malo težje priti do zdravnika in do kliničnega centra oziroma do onkološkega inštituta. To je nedopustno. Za vse je treba, da imajo enake šanse. Potem se začneš spraševati, kako živijo vsi te množice ljudi po raku. Kdo za njih skrbi kot skupino? Nihče. Ko je enkrat zdravljenja konec, te še gledajo na kontrolah, pa ne zaradi tega, ker bi na nek način skrbeli za karkoli več, kot pa zato, da se rak ne ponovi, ker imaš, sodiš v rizično skupino od tukaj naprej. Tam ti pregledajo enkrat na leto, naredijo ti tisto slikanje in potem greš domov. Doma
pa vse te spremembe, ki sem jih prej navedla, da se zgodijo v par mesecih, po par letih izgledajo drugače. Bolj krhki zakoni tega šoka ne preživijo. Nekateri postanejo še globlji. Družine se spremenijo. Vse bi se itak, ker otroci rastejo in sprememba je v življenju pomembna. Ampak spremenijo se tudi glede na to izkušnjo, ki je za tabo. Vrne se v službo, pa ti rečejo, veste, mi potrebujemo zanesljive ljudi, mi potrebujemo ljudi, ki bi ne 100%, 120% se znajo hvaliti, ki so tukaj predani, ki bojo prišli v soboto, nedeljo, ti pa ne moreš. Celo pri nakupu stanovanja ti ne dajo hipoteke, zaradi tega, ker si sodiš v rizično skupino, ki ima bolezen. Diskriminacija. Boli. Ob spremembi vremena, tako kot je danes, kljuva v rani. Psiha ima tudi svoje zakonitosti. Nikoli več ne moreš živeti, kakor da imam še neskončeno dni. Zavedaš se, da ne veš, koliko jih še imaš. In zato je vsak dragocen. Za nekatere pa je ta misel prehuda in jih samo potre in dotolče do konca. To, za kar se jaz zavzemam, tudi v okviru Evropa Done, pa tudi kot zdravnica, ki delam na Inštitutu za rehabilitacijo invalidov, pa tudi kot bolnica 7 let po raku dojke, je to, da bi zdaj, ko nas je že toliko ozdravljenih, ki živimo z rakom, po raku, neko življenje, da bi se organiziralo sistematično neka inštitucija, nek center, neko jedro, kjer bi se dalo dobiti informacije, kako se prehranjevati, kaj narediti, kako ko boli, kaj narediti, koliko smem telovaditi. A mi bo škodilo, če grem recimo na neko drugo preiskavo. Z vsem tem ne morem mrcvariti svojega osebnega zdravnika, včasih pa tudi ne ve se, nima pogosto takih primerov. Da bi se to vse nekje v nekem timu, v neki inštituciji ta informacija zbrala, kamor bi ti lahko ljudje prišli in ki bi hkrati tudi preventivno, tudi našim otrokom, tudi vam, ko boste kdaj rabili, da bi vedeli, kam iti. Zaenkrat se zato potegujemo tisti, ki smo raka preboleli, organizirani v razna društva. Neki uspehi na političnem nivoju so, ampak do tega, da bi zaživele stvari, da bi res taka inštitucija obstajala, do tega pa še ni prišlo. Zato sem nekako prišla sem, da vsem tem vam vladim, ko vas tukaj vidim, rečem, to se lahko zgodi tudi vam in ko boste imeli, ko boste razmišljali v svojem življenju, ko boste odločali, kaj je treba še organizirati, pomislite na eno veliko skupino ljudi, ki so ušli neposredni nevarnosti, morajo pa s tem živeti celo življenje in rabijo pomoč. Hvala.